Dan bili dovolj časa. O čem smo se pogovarjali? Pravzaprav sta se pogovarjala, če smo bili skupaj. Delu, tvojih sejah, konferencah, o razmerah v očkovem podjetju. In potem, ko smo se preselili, v statutih, samoupravljanju, vietnamski vojni. Potem je prišla zidava hiše. Zame je bilo škoda časa. Prvič po dolgem času sedita tukaj in me poslušata. Toda kaj vse se je moralo zgoditi, da se takole pogovarjamo o sebi? Samo o sebi. Ostal naj sede. Manjka. Zaprite okna. Zaprite okna, prosim. Kako si zaprl okno? Kako? Sta notranji krili zaprti ali oprti? Mislim, da sta odprti. Torej ju zapri. Torej ju zapri. Zakaj? Zato, ker si tepec. In ker sem tepec tudi jaz, ker poučujem takšnega huligana. Priči zapri okno, ali pa te upišem v razrednico.
čem smo govorili zadnjič? Prišli smo do nastanka Zemlje. Tako, torej, danes si bomo ogledali, kako je nastala Zemlja. Ogledali si bomo torej razne teorije. Zgodovina naše Zemlje se torej začenja s predkambrijem. Naše Zemlje se torej začenja s predkambrijem. Tovariš profesor, Jelki Stropnikov je slabo. Naslednja doba je Paleolit. Sestavljen je iz Kambrija, Silurja, Devona, Karbona in Perma. Sicer si pa oglejte snov na strani 13. Jelka, bi šla popoldne v kino? Ne morem. Res ne morem. Jelka, prosim.
Ja, kaj ti je, Jelka? Kaj bi mi bilo? Tako tiho si zadnje dni. Si bolna? Vse je v redu, Tomaž. Rada te imam, Tomaž. Želite, prosim? Želela bi knjigo o... Knjigo o zakonu? Morda pogovore o spolnosti in zakonu? Mama! Kaj nisi prinesla kosila? Ne veš, da očka potuje v Beograd, jaz pa imam konferenco. Vzemi mrežo za kruh. Ja, kaj je s teboj? Tako pozno že dolgo nismo imeli kosila in meni se mudi. Meni tudi. Vedno huje je. Služba, sestanki, konference. Z Jelko pa je vsak dan slabše. Vse moram sama. Vse bi bilo lažje, če bi šla v penzijo, kot si govorila. Sem že prestara. Ko se vrneš, se moramo dogovarjati za vikend.
Pa Mišelka, si za Gorenjsko? Zaradi nje moramo na morje. Težave, ki jih ima ob mesecu, ozdravi edino le morska voda. No, Jelka, kaj predlagaš? Meni je vseeno. Jelka, Prosim, mama, kaj je s kavo? takoj bo. Ja, pridem, tovariš predsednik. Sreča, da si prišla. Poskrbi za bife. Sploh pa na tem ne bom plesala. Kaj?
Strašno. Strašno. To je plet za kulturnega človeka. Mislite razdejačolo? Tovariš ravnatelj je dovolil, ker jutri praznik. Pustili bi za podaljšanje. Kaj? To divjane naj še podaljšam? Nismo v džungli. Si ti staro za podaljšanje. Ada, rada bi ti nekaj povedala. Samo obljubi, da nobenemu ne poveš. Tiste zimsko noč. Katero? Za moj rojstni dan? Tiste noč sem zarostila. In zdaj si noseča. Še vedno si noseča. Ada, prosim. Pridi, Jelka, pridi. Prosim, mama. Nisi več otrok in družbe starejših se ne smeš izogibati. No, kako je bilo? Ste videli njegovo drugo predstavo? Predstavi vam ne morem najboljše reči. Iz tega iz leta. No, potem pa smo... Na zdravje, naši srečni mladini. Ali bodo počitnice? Leto samo odloči, kam bo šla. Jaz predlagam na deželo k teti Katri. Povedala sem ti že, da ne maram, da gre tja. Katra je vendar moja sestra. Res je, ampak tudi tercijalka. In takih nisem nikoli marala. Ne morem najboljše reči. Jaz pa ne maram, da je Jelka vedno bolj blida in tiha. Dela za 3. Potem pa smo zamudili. Da, to mi je bilo zelo. In bil je najetih ne vem koliko ljudi, da bi mu a brez Hvala, Ne.
Daj, Jelka, jej. Moram. Moraš. Na. Pusti, nisi navajena. In zdaj tudi ne smeš. Pisala sem očetu. Vse bo še dobro. C'è enega punčka. Tamo bo trunko, tamo bo pino stalo bončarja v tobi. Those are spirits going by me.
Kako lepo rakino, kot da vrsta. Čakaj. Ali smo Slavdija. Rotacija. Dejno, ljubezen se je šele začela. Lejoči, pa še nisi jokal. Nam ženskam ne ostane nič drugega kot jokati. Ubila se bom. Mala moja, tega ne boš storila. Vse življenje je še pred tabo. In tako kratko je. Oprostite, ste vi Elka Stropnikova? Odtlej pa ti bom neprestano govoril. Rad te imam, Jelka, zelo rad. Te poljublja tvoj Tomaž. Jezus, Karel, hitro!
Kaj mora biti še hujšega? Kaj, prosim? Kako spretno je skrivala svojo nosečnost. Lahko bi bilo še hujše. Kakšna blamaža, kakšna sramota. In to ravno zdaj, ko sem prevzela novo funkcijo. Vstopi, Darja, vstopi, zdravo. Hvala. Kako lep otročiček. Skoraj samo spi. Joj, kako je lahek. V šoli ni nič novega, vsi te občudujemo, veš. Razred imamo v istem nadstropju, profesorji so isti, razen za zgodovino. Ravnatelj je rekel, da bo tvoje vrnitve odločala konferenca. Mislim, da smo tako končali s statutom. Naslednja točka, ki jo moramo obravnavati, so šolski plesi. Toda to točko bi predlagal za konec. Zdaj je tu še neka bolj važna zadeva. Jelka Stropnik, učenca lanskega 3F, je prosila za naknadno vpis. Kot veste, je med počitnicami rodila. Zadevo dajem v rešitev celotnemu profesorskemu zboru. Ni stvar predelikatna, da bi obravnavali pred dijaki? Mislim, da je celo potrebna, da jo obravnavamo pred njimi.
Prosim, tovariš ravnatelj. Prosim. Jelko imamo radi kot prej. Še vedno je naša sošolka in ves razred si želi, zahteva, da pride spet med nas. Samo upravljanje. Brez živčnosti, tovariši. Glasujmo. Kdo je proti vrnitvi? In kdo je, prosim, za to, da bi Jelko Stropnikov upisali v 4. F kot redno dijakinjo?